sneženi mož. Živela je ljubka in prijazna deklica. Tudi njena oče in mati sta bila dobra in prijazna človeka. A deklica je bila edinka in se ni imela s kom igrati. Bilo je tik pred Božičem in nenavadno močno je snežilo. Deklica se je odločila, da bo napravila sneženega moža. Mama je dala korenček za nos, dva gumba za oči in star lonec za na glavo. Napravila je prelepega snežaka. Dolge dni je snežilo in deklica je cele dneve čepela na vrtu in se je igrala ter veselo klepetala z njim, tako da je mamo že zelo skrbelo, da se bo na vrtu prehladila. Vsak večer, preden je zlezla v posteljo, je šla deklica k oknu in snežaku pomahala za lahko noč. In snežak je v odgovor veselo pomigal z nosom korenčkom. Snežak se je namreč močno zaljubil v deklico. Vse noči ni spal. Čakal je jutra, ko se bo zbudila in ga prišla poljubiti na korenček, preden bo šla v šolo. To je bil snežakov najljubši del dneva. Nekega dne pa deklice ni bilo ven. Tudi v šolo ni šla. Snežak je bil ob svoj poljubček in je bil zelo žalosten. Deklice ves dan ni bilo na spregled. Snežak ni vedel, kaj se dogaja. Proti večeru je prišel domov oče in mama mu je že na vratih povedala, da ima deklica vročino, ker je zbolela za virozo. Snežaka je močno zaskrbelo. Bil je prepričan, da ji mora pomagati. Vedel je, da bi deklica takoj ozdravela, če bi ji položil svojo mrzlo roko na čelo. Sklenil je, da bo šel po noči v njeno sobo, ji položil mrzlo roko na čelo in deklica bo ozdravela. Ko so v hiši ugasnili luči in šli spat, je odložil lonec glave in se čisto potiho odplazil dekličino sobo. Dolgo jo je gledal, potem je položil roko na čelo in deklica se je v spanju nasmehnila. To ga je zelo osrečilo. Roko je držal na čelu, dokler se ni začela topiti od njene vročine. Ustrajal je, deklica je bila vse manj vroča, on pa se je od sreče in toplote v hiši vse bolj topil. Čutil je, da bo deklica ozdravela. Zjutraj se je deklica zbudila čila in zdrava. Mama in oče sta bila zelo vesela. Ko je deklica stopila iz postelje, je začutila nekaj mokrega pod nogami. Bila je velika luža, na sredi luže pa korenček in dva gumbka. Stekla je do okna in s pogledom iskala snežaka. Tam, kjer je bil še včeraj snežak, je ostal samo še počen lonec. In pravljice je konec.